Doktor Stane Granda je znanstveni svetnik, redni profesor, znanstveni svetnik na ZRC-SAZU, redni profesor v pokoju, mislim, da ga ni treba posebej predstavljati. Tako da lepo prosim, izvolite. Torej, res upravičujem se za včeraj, sicer pa se vam iskreno hvaležen, da sem lahko tukaj z vami, pa tudi, če bi sam poslušal, če lahko pa govorim, pa še več. Torej, bom tako, ker danes večina govori na pamet, se bom tudi jaz potrudil, čeprav sem slab govornik. Torej, moram povedati, da prva stvar, ki me je zanimala pri vse tej stvari, je pravzaprav, kako nastane gozna pa veleposest, razmerje med hubo, med kmečko posestjo pa veleposestjo. Ne? In tukaj moramo izhajati z dejstva, da mi imamo seveda področje tako zvanega absolutnega gozda, kjer raste lahko samo gozd in nič drugega. To je prvi problem, ki se tukaj pojavlja. Drugi problem, ki se pojavlja, je to, da v teoriji agrarne zgodovine pravimo, da prvotna huba je bila sestavljena samo iz polj, travnikov in tilnih vinograda. Potem pa poišče človek, kdaj pa so v kmetu dobili gozdove, pa tega ne najde. In zdaj pa, če zgodbo obrnete, ena tako zvana nemška huba ima 50 hektarjev. Ergo, če mi pogledamo, paste, do leta 1940 je polovica ljudi prvem živela od kmetijstva. Praktično huba ni mogla nastati, da ni imela že od začetka tudi del gozda. To se pravi, da mi imamo tudi ne samo hubne gozdove, imamo že od samega začetka, potem so pravzaprav pa kmetje na zelo različne načine gozdove pridobivali. Jaz sem pred predlanskem delal eno analizo katastrske občine Raka, to je dol pri Krškem, oziroma med domestem pa Krškem, in sem ugotovil, da se je približno ta katastrska občina, ne vem zdaj, koliko ima že hektarje, kar velika, večja kot so štajerske, je približno tretjina ozemlja, je bivši gozd, ki je bil spremenjen pretežno vinograde, travnike, njive in tako naprej. In danes se to spet zarašča naprej. Hočem vam povedati, da tle je polno raznih, ko človek konkretno študira stvari, teorije zelo padajo in se večkrat najde pravzaprav na področju, ko vidiš, da tisto, kar si se učil, ni res. No in to te potem človeka pripelja do naslednjega večjega problema, kaj je pravzaprav pri nas veleposest. Mi ene take definicije, kakšen mora biti obseg posesti, da rečemo, da je veleposest nimamo. Če vzamemo iz stare Jugoslavije, prav veleposest je približno 200 hektarjev, tega mora biti 70 obdelovalne zemlje, 70 hektarjev obdelovalne zemlje. Uprostite, to je kapital, tako definicijo verjetno dal. 70 hektarjev obdelovalne zemlje, to je, bi rekel, ne človeško za kmetijo, to je veliko. Ne? To ne mora biti en kriterij. No in pol, ko človek prebira starejšo literaturo, vidi, da pravzaprav nekje 20 hektarjev gozda je tistega, ki je še potreben za kmečko družino. Nad 20 hektarjev gozda pa pride potem že do tega, da je tak kmet, ki ima nad 20 hektarjev gozda, lahko tržno orientiran. Tudi ta številka je zelo vprašljiva, namreč po nekih podatkih, ki sem jih najdel predvčerajšnjem, je za kmečki dom se računa, da je treba približno 5 kubičnih krafter lesa, to je pa, če računate, to je pa približno 20 kubikov, tako da se mi tle račun čiste zide, jaz sem delal račun po nekih podatkih, da je kmečki dom porabi, da je včasih porabil 10 kubikov lesa, ampak tle določne stvari ne štimajo, kaj te kmečki dom je porabil tudi ogromno dračja, ogromno starega drevja, sadnega in tako naprej. In zanimivo je, da tudi arheologi, ki skopavajo in ko iščejo stara korišča, najdejo pretežno pravzaprav slab les, grmovje in pa podobno. Tako da tukaj bi bo treba še raziskave pogojiti, koliko je tista količina lesa, ki se uporablja, koliko je tista površina gozda, ki je nujno potreben za domačo rabo in ki je pa potem že omogoča tržno pridelavo. Moram vam povedati, da jaz sem,
kot vir, na katerega se obešam kot pijanc na plot, je znameniti Agrar Kompas. Ne vem, če poznate, torej serijo Kompas, gospodarski zgodovinari gotovo poznate, to je ena serija priročnikov o vodstvu firm, delniških družb in tako naprej. No, ta Agrar Kompas poznam pa sam, to, ta je zvod, ki ga trenutno uporabljam. To je knjiga, ki ima preko 2000 strani, izšla je leta 1916 na Dunaju seveda in so noter po deželah, razen te nesrečne Galicije, so praktično vse dežele naštete in noter so našteti vsi kmetje, ki imajo tam nekje od 20 hektarjev gozda naprej in potem to človek analizira in pregleduje in pravzaprav pride najprej do enega spoznanja, ki mi je zelo pretreslo. Torej, kaj je veleposest? Kaj je gozna veleposest? Daj lahko govorimo o veleposesti in tle smo pravzaprav mi danes velike žrtev nekega političnega nakladenja, ki nima nobene realne vsebine. Vam bom takoj razložil, zakaj boste videli. Namreč, mi vedno smo pod vtisom količine. Velike površine gozdov, to je bogatstvo, to je banka kmeta in še ne vem, kaj vse razlagamo. Lejte, če mi pa to stvar pa obrnemo, pa gremo iz davčnega vidika, iz vidika čistega donosa, pa ugotovimo, da 30 hektarjev gozda, tazga, srednje dobrega, bolj listnega kot iglastega, prinaša približno tak čisti donos, kot ga prinaša en hektar njive. To se pravi, nek kmet, ki ima 3 hektare njive, kar je nekje tam nekje pol hube, pol kmetije, je to 100 hektarjev gozda. 100 hektarjev gozda je veleposestnik, nakovznim, kapitalist, izkoriščevalec, sovražnik Slovencev, vse poznate te zgodbe. Ne? Če imaš pa 3 hektare njive, pa kar, pa v bistvu je to, bi rekel, finančno-ekonomsko primerljivo. Ne? In tle vidite, vse to, veste, ko človek se spomne tiste znamenite zgodbe, nikoli nisem videl dokumenta, sem mislil, da bo tukaj dom zdene, pa ga ni. Lejte, mi poznamo iz pripovedovanja, da je pisatelj Lovro Kuhar interveniral pri oblasti, da so zvišali agrarni maksimum za kmete, ker bi sicer pomrl od lakote. Ne? Žal, ne vem, če je kdo ta dokument videl, če je objavljen, jaz celo življenje živim v te pripovedi. Ne? Takrat so videli, da je pohorski, savinski, gorenski kmete z 30 ali pa z 10 hektarje ne more, to propade. In če zdaj računate čisti donos gozda, pa čisti donos njive boste videli. Ne? Naprimer, če vzamem, jaz, ko sem tak amaterski vinogradnik, torej 36 hektarjev gozda, da približa tak donos kot en hektar vinograda, kar je ogromno. Veste, en hektar vinograda je donos približa 5500, tak. Jaz jih imamo pa 500, pa že crkujem zaradila. Hočemo vedeti, to so take dimenzije in zato je govor to veleposesti zelo, zelo kočljivo. Ne? Mi bi veleposest lahko pošteno ocenjeval, če bi jo ocenjeval po donosu. Če pa mi ocenjujemo pa po velikosti površin, pa računite, del gozdov je nedostopen, računite, del gozdov je zaščiten, ki se ne smejo sekati, nikoli se niso smela. Ne? Jaz se spomnim, pred leti sem se pogovarjal s patrem Žanom Holensteinom, takratnim stiškim priorjem, se je rekel, smo bila predvsej prijatelja, se je rekel, gospod prior, ste pa dobili gozdove nazaj. Je rekel, granda, ki jih ne bi nikoli. Jaz rekel, čakajte. Ja, je rekel, so me presilili, da jih vzamem nazaj. Se rekel, zakaj? Je rekel, ali jih ne moramo izkoriščati. Je rekel, se do njih ne moramo. Pa sem pa šel gozdove, a veste, to so take buke, da sem jaz suh proti njim. Ampak do njih ne moreš, ker so to take grape. Edino Avstrijci bi dal žičnicam pa s tem, kar imajo vrhunsko tehniko, bi jih mogoče sekali. Not po gorjancih, pod pendirjevko. No in to je tudi treba upoštevati pri gozdnem veleposestu. Kaj ti pomaga, če ga imaš, če ga pa ne moreš? Izkoriščen. Danes je stanje tako, jaz sem približal hektar gozda, pošušte pa na krasnem mestu, ob cesti, ni treba niti šlajsati veliko. Meni se bolj splača, da kupim kubik drv, pa mi jih prepeljajo pred zidanco, pa imam mir in je cenejš kot to, da prosim sorodnike, da mi na pol zastoj naredijo, pa mi pride še enkrat dvakrat dražje tisti les.
Tako so danes relacije. Zato mislim, to z gozdnim veleposestvom govoriti v zgodovini je zelo nevarno, zelo upoteče, zelo je demagoško, če hočete ideološko. Ne? In seveda s tem ne zanikam, da je gozdne veleposesti ni. Ne vemo pa, od kje pa kakšna. Pa upoštevati moramo tudi, koliko ljudi od tega živi. Ne? Mi imamo na primer v tem kompasu, veste, ta kompas je čudovit priročnik, pove ime pa primek, koliko ima zemlje, koliko od tega ni v travniku, pašniku, gozda, vinogradov, planin, koliko imajo živine, krave, magar, do vključno koliko panjev čebel imajo. Zelo različno. Ne? To je, so krasne analize, vam zelo priporočam, da si to ogledujete pa si s tem pomagate. Edin problem, ki ga tle dobite, je, da ni dosledno. Ne morete, nekateri pašnikov ne navajajo, ker pašnik nima nobene, praktično nobene vrednosti. Ne? Tako da se veliko krat, naprimer, pravi, ima 150 hektarjev zemlje, ko pa se štejete, pa manjka 30 hektarjev. Je pa, vidite, pašnika ni umenil. Ne? To se zelo pojavlja, ampak sicer so pa to zelo dobre številke, to so še številke pred agrarno reformo. Vidite veliko krat potem tudi, kdo ima ekonoma, da je lastnik kmetije, je stane granda, komandira pa njegova žena, ali pa obratne žena, lastnik pa komandiram jaz. Ne? Tudi take primere imate, tako da delate lahko tudi sociološke analize, vlogo žensk, naprimer, vi imate ženske, ki imajo po 400 hektarjev gozda, ne, pa niso plemke in tako naprej. Tako da vam to priporočam. No in zdaj pa za konc, da ne bomo rekel, ker pač čas teče, sem potem naredil pa dve primerjavi in sicer sem vzel, delam še naprej, to je, zaenkrat imam 800 kmetij izpisanih, to sem prepisujem z tega pa tabelo, zato da se bo potem dalo računalniško to obdelovati. Ampak pogledajte, za primerjavo bi danes sem tole povedal. Analiziral sem Postojno. Postojnski politični okraj, pa Kočevski politični okraj. Postojna, kot veste, prometna, prodiranje na Krk, na reko, Trst, promet živi. Kočevje je velefeodalno, Auršpergi in tako naprej. Se pravi, dva nasprotna svetova, čeprav sta si sorodna. In kaj človek ugotovi glede veleposestva? Na Postojnskem, prosim, ne me drža za tole štirko, zale, je približno 8 gozdnih veleposestnikov, ki so plemiškega izvora, bivše graščine. Približno 8. In potem rečeš, dobro, kdo so pa drugi veleposestniki? Veste, kdo je največji veleposestnik na tem področju? Občine, agrarne skupnosti, pašne skupnosti. Teh je 50. Na tem področju, Postojno, 8, rekel, feudalnega izvora, čeprav mi je ta izraz na gnusen, ker tudi jaz sem feudalnega izvora, pa vsi smo tle feudalnega izvora, vsi smo imeli prednike, plačane ali pa graščake, kar šte. Jaz imam kmete za prednike. Glejte, razmerje je 8 proti 5. 50 veleposestnikov je teh, kmečkih zadrug, torej občin kmečkih, pašnih skupnosti, potem so gozdne skupnosti, zakaj so pašne skupnosti? To so bivše občine, vendar pri teh kmečkih občinah ima na posest pravico sam staroselc. Če se jaz preselim v eno občino, kjer ima skupen gozd, jaz imam pravico do tega gozda. Jaz lahko sam participiram na gozdni pravici, če mi on dovolj tiskam, mi da parcelo za gozd od njegovega dela. Ne? No, torej imate to razmerje, pa sem rekel, v redu, zdaj bomo pa vzeli pa Kočevsko, to je pa pozna srednjeveška kolonizacija, kot vemo, 14. stoletje, pride Nemci, ki nimajo župr, ne, se pozna vse te zgodbe in kaj se zgodi. Mislim, da imamo spet okrog 9 veleposestnikov in imamo preko 20 spet, preko 20 občin, teh kočevarskih, nemških, ki imajo, pa ne boste mislili, imajo tudi po 1000 hektarjev gozda. To ni neka kmečka siromaščina in tako naprej. To je ogromno gozda. Žal ne moramo ugotoviti, da je se na Kočevskem gozdove dobil. Ne? Kako je to šlo? Ker to je le druga, to je bil nemški svet. Ali pa če hočete bolj pošteno, tirolski. Ampak vendar so tle razmere tako neverjetne med posestjo in
tako zvano veleposestje, ki nam je tuja sovražna, graščinska ali pa med našo, naša pa vladuje. In človek se potem sprašuje vse te gonje, ki so bile vele, proti veleposesti, kaj je pravzaprav to? Lejte, to je čista politika, čista demagogija in kar je povrh pravzaprav nobena politika pri nas, ki se je spraševala o vlogi in pomenu veleposesti, še ni izhajala iz upoštevanja čistega donosa, kašen je donos te veleposesti, ampak samo iz površine, kar je popolnoma zgrešeno. Ne? Kot sem vam prej povedal primer, sam zapletelj, pa vam bi lahko se takih primer še poznal. Odvisno, koliko je gost sekan, sliški upad se neko, tudi podobno se koste, pa dobili gozdove nazaj. Rekel, granda, 50 let nima metke v naše koste, ki smo jih dobili nazaj, je vse izsekano. Ne? To so tiste relacije, kjer jih je treba pri gozdovih upoštevati in nastopati do tega vprašanja veleposesti z malo manj zavisti. Je pa dejstvo, veste, da je veleposest, to ni nekaj fikstega stanja. Veleposesti nastajajo, propadajo in na novo se spet ustvarjajo. Ne? Zanimivo je opazovati, ki imate tako zvane veleposesti, ima 150 hektarjev zemlje, od tega naprimer je 5 hektarjev gozda, 95 hektarjev pašnika. To vidite, da je gost šel v pašnik. Ne? In vidite, lahko tudi te ekološke procese študirate. In ta zadnja stvar, ki je na katero vas bi tudi upozoril, ko vam priporočam, ta zbornik, imam vtis, pa še tega se mislil, da bo Žiga Cvitelj odonsle, da se iz nekaterih podatkov vidi prvotne kmetije, ko se jih ljudje dobili kot hube, iz časov okrog 1000. Namreč na določenih področjih, naprimer na Škofjeloškem, pa na Kočevskem, pa tlele gor na Rakitni, se pojavlja vrsto kmetij, ki so praktično enako velike. Druge razlage ni, kot da je to ostank prvotne humne razdelitve. Saj iz druge razlage nisem sposoben. Ne? In tako da, se pravim, pred približno 30 leti so imeli nek podoben simpozij na Glažuti, na Kočevskem, da in danes sem bom res zelo srečen, da sem spet, da imamo spet en tak simpozij v gozdovi. Ker to pa so res gozdovi, so prej se eno izmed vitalnih gospodarskih vprašanj, pa tudi političnih. Poglejte, mi smo zaradi gozdov, ne nacionalizma pa šovinizma, zgubili področje čebra, ne? Frankopani so nam ga vzeli zato, ker so pač nabili gozdove za svoje fužine. In so jim smo pa zgubili. In še leta 80, naprimer, so šli hrvaški etnomuzikologi poslušati ljudsko glasbo na čabransko, kot oni rečejo. So isti dan pobegnili, ker ljudje niso znali ene hrvaške pesmi. So peli samo slovensko, danes je tam žal zaradi televizije že drugače. Lejte, in ko je nastala stara Jugoslavija, ki je en dan omenjal, meja med Italijo in pa Jugoslavijo, so vlekli po gozdnih interesih knezov, indiš grecov. Tako vidite, da imajo, bi rekel, gozdne veleposesti, imajo tudi lahko velike politične implikacije, če jih poznamo. Hvala lepa.